Gospa Vrečko, mogoče, če začnem pri vas z Levico, torej nekaj evrov več dodatnega denarja bi zdaj ljudem, tistim predvsem z najnižjimi dohodki, še kako prav prišlo v tem času draginje, če ne bi ukinili prejšnje reforme, davčne reforme. Boste zdaj nazaj uvedli to, kar ste ukinili? Poglejte, v Sloveniji gotovo nimamo pravičnih obdavčitev. V Sloveniji poberemo 0,5 BDP-ja davka na premoženje, evropsko povprečje je 1,5. V Franciji kar 4,2. Če se bi mi že približali evropskemu povprečju, bi to pomenilo, da bi pobrali iz davkov 1,3 BDP več, kar je okoli 800 milijard evrov. In absolutno moramo strmeti k temu in na ta način, da se obdavči premoženje in kapital. Kaj pa razbremenitev dela, skratka to, kar sprašujem? In če je celostna, če mi govorimo o tem, da govorimo o bolj pravičnih davkih in tudi, da se zavedamo, zakaj davke pobiramo, poglejte, tudi podjetja rabijo delavce. Kako? Že ko se rodiš, greš v porodnišnico, je porodniška, socialno varstvo, vrtec, javno šolstvo, vse to se plačuje iz davkov. Drugi socialni transferi, infrastruktura, ki jih gospodarstvo koristi in absolutno je tu treba pogledati celo sliko in to pomeni prenovo davčnega sistema.